Lepo pozdravljeni. Moja današnja gostja letos praznuje 20-letnico glasbenega ustvarjanja. Jubilej bo obeležila s koncertno turnejo, nocoj bo pa en lep večer. Prepričana sem, da bi lahko tako naslovili tudi našo nocojšnjo oddajo, kajti z menoj v studiju je citrarka Tanja Zajc-Zupan. Lepo pozdravljeni. Lep dober večer. Tanja, 20-letnica delovanja, ampak nekje sem prebrala, da bo to vaša prva vseslovenska koncertna turneja. Je res? Je res. Namreč jaz sem doslej vedno prirejala koncerte v Domžalah, to so bili tradicionalni koncerti. Leto sem se pa odločila, ker je res ta jubilej, da potujem tudi po drugih krajih po Sloveniji. Res pa je, da ste v teh 20 letih vašega aktivnega delovanja, citre igrate sicer več kot 20 let, prihajali v domove številnih ljudi s temi milozvočnimi melodijami citer s pomočjo mnogih kaset, zgoščenk. 11 jih je bilo menda. Ja, zdaj jih je že kar 13. Še sama ne morem verjeti. Od tega sta dve slovenski, slovensko narodno zabavno glasbo in slovensko popularno glasbo. Večinoma sem pa znana po tem, da preigravam iz zakladnice svetovnega glasbenega repertoarja. No in zadnja zgoščenka je zgoščenka najlepše balade, na katero sem uvrstila tiste najlepše iz vseh 20 let, seveda po mojem izboru. To je ta zgoščenka, ki jo jaz držim v rokah, kaj ne? Najlepše balade, no, ta je pravzaprav izšla tudi zaradi tega 20-letnega jubileja. Ja, na naši mizi ste prinesli seboj, to je pa za obujanje spominov. Kaseta, moram malo bolje pogledati, Tanjo Zupan, ki je imela 20 let skoraj da manj, ampak niste se veliko spremenili razen frizure. Jaz včasih kar ne morem verjeti, kako smo bili včasih moderni z skravženimi dolgimi lasmi, ampak takrat je bilo to nekaj čudovitega, ne? Ampak ja, v tistem času sem prav gotovo delala najboljš, kar sem zmogla in znala, danes se pa temu malo smejim, ampak čas prinese svoje. Ampak moda se menja, kdo ve, kdaj bomo spet kak afro dali na glavo. Da pa pustimo frizure, Tanja, povrniva se malo k vašim začetkom. Začeli ste igrati kot majhna dekeljca, kar sicer ni čudnega. Vi izhajate iz glasbene družine, starša sta vam podarila ta glasbeni gen. Ja, je bilo kar zanimivo. Jaz sem bila osnovnošolka, starša sta se zaljubila v citre, ker je igral nek sosed te citre. No, tudi jaz sem ga ob večerjih poslušala in sta me čist preprosto vprašala, Tanja, a bi ti tudi igrala citre? Ja, bi, ne. In res ni mi žal, citre so bile vedno nekaj posebnega, s tem sem malce upozorila nase. No, včasih so bili zaradi tega tudi kakšni problemčki, ne, ker sem bila malo posebnega. Ampak sreča je bila to, da je bila takrat glasbena šola v Domžalah, da sem se lahko vpisala v šolo za citre. Bi pa povedala našim gledalcem, kar je zanimivo, da učitelj takrat citer sploh ni znal igrati. Bil pa je zelo dober glasbenik, znal je igrati harmoniko in kitaro in poznal je princip igranja na citre. No, sej to mogoče ni nič čudnega, sej tudi športni trenerji trenirajo vrhunske športnike, ne? Tako da sem se takrat začela učiti na glasbeni šoli Domžale, naredila nižjo glasbeno šolo. Zdaj pa kar naenkrat 20 let že od tega, ker sem začela nastopati, pa CD-je izdajati. Hitro minilo teh 20 let. Zelo. Ampak zanimivo mi je nekaj. Vaš oče je igral harmoniko, sestra, brat, nekako harmonika je v družini in še nekaj sem prebrala. V 6. razredu osnovne šole ste ustanovili ansambel, trio, v katerem niste igrali citer, ampak diatonično harmoniko. Trio strup smo se imenovali. Ja, igrala sem in citre in diatonično harmoniko, res nastopili smo pa enkrat na eni pokaži, kaj znaš, ali kaj sem pa harmoniko igrala. Ampak to je bil bolj en eksperiment, moram reči, da jaz sem po duši, po svoji notranjosti nalaž za citre ustvarjena. Ker citre so tako milozvočen, nežen inštrument in jaz tudi sebe tako doživljam, tako da so citre res tiste prave.
Ja, in s citrami vztrajate toliko let. Ampak kako to, da se niste podali na koncertne turneje, da ste bolj v domačem kraju, Domžalam, namenjali le koncerte? Je instrument citre neprimeren za koncerte? Morda sem imela zavore zaradi tega, ker izvajam inštrumentalno glasbo in zraven ne pojam. In iz izkušenj lahko rečem, da je vedno na odru težko se postaviti ob bok pevcem, saj ne, da citre niso zanimive. Sam ljudje ne hote, nas bolj prepričajo tudi besedila, pevci in glasba zapakirana na tak način. Ne? No, ampak to je mogoče moje osebno razmišljanje, ker pa ni nujno, da je sploh res. Ne? Ja, po 20 letih sem se pa opogumila in seveda povabila tudi druge izvajalce na to turnejo, tako da bo bolj pestro in raznoliko in za vsakogar nekaj. Ja, lahko bi rekli, te vaši koncertni turneji, tudi koncerti jubilejev, ker te ne boste praznovali jubilej 20 let le vi, ampak tudi vaši gostje na koncertu, kar nekaj med njimi. Ja, kar zanimivo je, da imajo fantje z Praprotna, ki so na vseh koncertih z menoj 50 let umetniškega delovanja. Potem je tu Daniel Popovič, ki je pred 30 leti napisal glasbo za pesem Julie. Naslednje leto bo pa 30 let, odkar je bil na Evroviziji s to pesmijo. Potem večkrat me spremlja tudi ansambel Golte, ki ima letos 10 letnico, pa stand-up komik Tin Vodopivec, ki pa 30 let mi osebnih. No, drugače na Dolenjskem so pa z menoj še Mladi Dolenci, ansambel Roka Žlindre, Mama Manka, ansambel Nemir. In konec tedna vse gledalce lepo povabim, da se nam pridružijo v Novem mestu v dvorani Marof. Pa v nedeljo dan kasneje potem v Čatežu, v hotelu Terme Čatež. Torej, program bo zelo pester, od nežnih zvokov, citar do veliko bolj glasnih, katerih drugih inštrumentov, pevcev in govorcev. Sicer pa, Tanja, če se povrnemo še malo v ta leta, nekako vaše udejstvovanje, ustvarjanje 20-letno ste povezali zelo dobro v harmonijo vaše družine. Ko sem tako prebirala in se pripravljala na današnjo oddajo, bi lahko temu rekla, vam družina veliko pomeni. Veliko date na družino in harmonijo v družini. Ja, to pa vsekakor zelo se trudim, da imam doma urejeno komunikacijo z otrokoma, z možem, da soglasno delamo te projekte, ker se ne predstavljam, da bi imela do novega leta 10 koncertov, pa doma ne bi bilo podpore. Je pa res, da sta otroka zdaj že tudi nekoliko zrasla in zelo dejavno sodelujeta pri teh projektih. Tako hčera večinoma vodi te koncerte, sin ima svoj bend, in bo s svojim bendom igral na teh koncertih, no nekaj imava tudi midva sama z Domnom, ne. Pomembno mi je, no, da je res družina mi je tista vrednota, ki je na prvem mestu. Nekdaj ste si želeli več otrok, potem ste ostali pri dveh. Ja, bilo je obdobje, ko sem sanjarila, da bi jih imela zelo veliko, da bi lahko razdajala še več ljubezni, ne. Potem pa je tako naneslo, da sem ostala pri dveh. Potem, ko otroci malo zrastajo, ti je že komod, ne, in potem se težko odloči še za kakšnega. No, fino, vesela sem, da imam dva, da nisem ostala samo pri enem, že to je nekaj. Tako. Ampak te glasbene gene, ki ste jih prejeli od svojih staršev, ste prenesli tudi na svoje otroke? Ja, malo verjetno sem, no. Doman je zaprisežen glasbenik, sicer roker, ne, to ne vem, odkot mu je ta rok tako všeč, saj sem mu tudi jaz v otroštvu prepevala ljudske pa narodno zabavne pesmi. No, saj je še otrok, saj je star 14 let, pa kljub vsemu. Ampak je pa fino, ker on zdaj mene uči rok glasbo, jaz jo sploh nisem poznala dober, Fredija Merkurija pa še mogoče kaj, ne. Zdaj pa mene Doman to uči in to je zakladnica tako lepih pesmi, da sem prav navdušena. In uživam, kadar se skupaj usedava in preigravava. Ni pomembno kaj, od ljudske, narodno zabavne, potem on meni kakšne solaže, potem kakšno balado od Toša Proeskega zaigrava. In to mi je tako lepo, si mislim, joj, še tistih nekaj let, ko bova takole skupaj. Pa se že zdaj gre po svoje, ne.
ampak te dragoceni trenutki so pa tisti, ki naju zelo povezujajo. Torej, v vašem domu zveni glasba zagotovo. Kaj pa vaš soprog? On je tudi kaj glasbenika ali je bolj poslušalec? Bogdan je pa kritik. A, tako? Ja, Bogdan je pa vsestransko razumivajoč, pomaga pri teh projektih, pa da tudi kakšne dobre nasvete pa pripombe. Pa naj omenim še hčerko Ano, ona je pa bolj poet, ona pa rada piše pesmi, ima rada književnost. Zdaj sva naštudirali en krasen odlomek iz filma Cvetje v jeseni, jaz igram. Ona zraven recitira ven iz knjige tisto odlomek, ko je Janez zasnubil Meto. Ravno zdaj v soboto smo imeli en nastop in bilo tako čudovito, tako en tak moment, prvič en tak slovenski moment, potem en družinski, tako več plastno je bilo in sem tudi sama zelo uživala, da sem lahko se z otrokoma na tem nastopu pokazala. Verjamem. Zanimivo, prinesli se s seboj na mojo prošnjo, kaj prinesete s seboj v studijo, eno škatalco. Kaj pomeni ta škatalca? Ja, ta škatalca je pa že kar precej stara, no se je malo že izdelana. Notri shranjujem misli oziroma si zapišem, če mi kdo kdaj kaj lepega pove. Naprimer, ne vem, moja lepa Tanja, to je en moj, si čudovita punca, to je en moj oboževalec mi napisal. In potem včasih, ko je človek slabe volje, seže v to skrinco, kakšno lepo misel prebere in je takoj boljš, ne? Si polepša, da. Ja, tako. Pa mi Domen kaj napiše, mami, rad te imam, ne, tole mora biti že zelo staro, pa ene srčke, ne, 2002. A, 10 let nazaj. Ja, in to mi tako lepo, no, da si shranim. Potem tukaj imam eno misel od Ota Pesnarja iz leta 2002, tudi slučajno. Tanja, splača se potruditi, vidim. Probaj še enkrat. Bravo, dobro si naredila. Tudi meni je včas, da delam s tabo. Obdrži to, kar imaš, Oto Pesnar. Enkrat sva skupaj delala en projekt in sem si zapisala ti njegove misli. In me tako malo pobožajo, no, ko to znova prebiram. Zagotovo, ampak zanimivo. Mislim, da kaj takšnega premalo koristimo. Danes je to bolj na Facebooku napisano, ampak tisto ne moreš vzeti v roke. Prebrat, da te poboža. To je pa nekaj bolj oprijemljivega, ker nam je nekako bližje. Bolj intimno, ne. Facebook imam tudi jaz, ne, zdaj putanovam, ampak vam moram čisto iskreno povedati, da nekako mi ne gre od rok. Tako da mi kar dosti Ana pa Domen pomagata. Vsej se trudim, ne, ampak vse pozna, da nismo mi tiste video generacije, ki smo se rodili z računalniki. Je pa fino, ne. Sem potrebovala prejšnji teden besedilo od Larine pesmi, vam povem, v 5 minutah so mi ljudje pomagali s posnetki, z besedili in sem bila zelo vesela pravzaprav, da imam to možnost. Ja, je en pripomoček, ampak verjetno ni dobro preveč pri njem strajati in viset na Facebooku. Ja, treba si pa kar ene meje postaviti in jaz mislim, da jih kar imam, ker nimam toliko časa, ampak včasih zvečer pa greš malo pa malo početaš mogoče za kakšen trenutek, ampak mora biti meja. Sicer pa, Tanja, citre niso vaše delo, to je vaš hobi, ki ga zelo resno jemljete, kar pomeni, da ob tem tudi delate. Torej, družina, citre, služba, kar veliko. Ja, jaz sem bila v Ljubljani v službi na Ministrstvu za notranje zadeve 17 let in vsem tem sem študirala otroke, glasbo, snemala, ne vem, televizijske nastopi, vsega je bilo. Potem sem nekako se počutila preutrujeno, sem rekla, zdaj sem pa jaz malo doma še več otrokoma posvetila in sem 5 let zdaj doma. S tem, da imam svoje podjetje, ki se ukvarja z organizacijo koncertov, nekaj imamo tudi nepremičnine, založba. Glasba je pa tako, ne, to je pa en lep hobi, jaz pravim. Čeprav zahteva kar celega človeka in resen pristop, zelo resen. Ostane časa še za kakšen drugi hobi? Ja, rada imam svoj vrt. Aha, vrtnarite. No, jaz imam tak vrt, veste, takole na eni taki višini, ene 2 gredici, ampak imam gor petršilj, solatko, tako malo za sprostitev. Meni je lepo, tudi rada obrazujem, kakšne grmičke, cvetice režem, tako, to me sprošča narava. Kaj pa potovanja?
Ja, to so tudi moja strast, sem zdaj v zadnjem času, ne, ker imam jaz take ideje, ki so zelo drage. Ne. Aha, ja. Bi malo daleč poleteli. Ja, ja, bi šla kar nekam daleč. Tako da zdaj ene tri leta se mi zdi, da nismo bili nikjer. Prej smo bili pa v Namibiji, na Kubi, pol s citrami sem bila na Japonskem, v Franciji. No, veliko je bilo teh destinacij. Ja, to imam zelo rada. Jaz zmeri pravim, da vidim, kako funkcionira planet Zemlja. Ja. In tle v Evropi se mi zdi vse nekako eno in isto, čim greš nekam v Afriko, to je pa nekaj čist drugega in to me tudi navdušuje, no, ta potovanja, jih imam še veliko. Ja, da vidiš ja. To resnično razliko, ja. Ampak vedno se je potem lepo vrniti, ko poletiš nad Brnikom, je nekako kar toplo pri srcu. Ja, potem ceniš tisto, kar imaš doma in vidiš, kako je ta Slovenija res zelo lepa. Res pa je, da so tudi citre bile tiste, ki so vas pogosto popeljale med ljudi, popeljale na potovanja, da ste spoznali veliko ljudi in veliko krajev, ravno zahvaljujoč njim. Predvsem, kar štejem, so ljudje, ki so mi ostali v spominu. Veliko prijateljstev se je spletlo na ta račun. Seveda tudi veliko krajev sem videla, različnih kultur, marsikaj prijetnega se je pripetilo, včasih tudi kaj narodnega, se tisto ponavadi človek pozabi, ampak citre so mi dale možnost za marsikaj. Tako, ko razmišljam, zdi se mi, da ste vi najbolj znana slovenska citrarka, saj po mojem znanju. In moram priznati, poznam malo ljudi, ki znajo igrati citre. Zakaj je ta inštrument morda manj prisoten kot pa kitare, harmonike, klavirje in tako dalje? Ja, po mojem je to problem v glasbenih šolah, ker ni izobraženih učiteljev, ki bi učili citre. Mogoče se pa to malo vleče tudi zgodovinsko, ker so bile eno obdobje citre malo prepovedane, če že bi to nemški inštrument. Čeprav se mi zdi, da zdaj v zadnjem času pa so spet zelo popularne, da je interes in da kar veliko otrok igra citre. Seveda pa veliko manj kot ostale inštrumente, ki ste jih našteli. Se je težko naučiti citre. Moj prvi zadržek bi bil pri tem, da je tu zelo, zelo veliko strun in da verjetno ima vsaka svojo vlogo. Kaj pa vem, vztrajnost je tista, ki te pripelje do cilja. Vse vsaka stvar je na začetku težka, ki se je lotiš. Ravno tako tudi citre. No, je kar veliko strun, ampak z malce vztrajnosti in spodbude se tudi to premosti. So nujni kratki nohti, da bi igral citre? Ja, bolj kratki kot ne. Lažje kot, ja, ne vem dolgimi, kako, dolgimi ne gre. Ne, z dolgimi ne gre. Mi smo vas prosili, da bi nam tudi danes kaj zaigrali, da bi zvenele te citre tudi v naši oddaji, v našem studiu in temu ste pritrdili. Niso sicer najboljši pogoji za igranje v našem studiu, ampak vi se boste znašli, sem prepričana. Ni problema, jaz sem jih z veseljem prinesla, res bomo malce improvizirali, takole na kolenih. Ja. Ponavadi se to ne igra na kolenih, ne? Obstoja stojalo. Ja, mora biti kar trdna podlaga, je veliko lažje. Jaz bi kar zaigrala Cvetje v jeseni, to je tista, ki se mi zdi, da ljudje najraje slišijo. Ne? Thank you.
krasno, jaz bi kar tako obsedela. Zdi se mi, da so citre v rokah tako dobrega glasbenika, resnično inštrument, ki pomirja. In zdi se mi, da bodo vedno bolj popularne, ker ti vsi rabimo v današnjih časih. Malo nečesa, da nas pomiri, tempo življenja je prehud. Ja, citre so karakterno prav gotovo za take priložnosti, pa tudi na dušo pisane slovenskemu človeku. Vedno znova ugotavljam, kako se ta zvok lahko poistoveti z občutki posameznika. Take fine vibracije prihajajo iz citar. In še sama, ko preigravam Cveti v jeseni, kar vidim tist film, pa Meto, pa Janeza, kako jo je zasnubil. Eni taki lepi prizori se mi v citrah tudi meni prikazujejo. Lepa te božične skladbe. Zdi se mi, da z nobenim inštrumentom tako lepo ne zvenijo kot s citrami. Ja, tudi sama sem izdala en božičen CD in moram reči, še vedno aktualen, čeprav že kar nekaj let, že 10 in več verjetno, ampak ljudje še vedno sprašujejo božične pesmi s citrami. Pa zdaj, ko razmišljate ob 20-letnici, vedno jubileji so tiš čas, ko narediš neko inventuro v življenju za nazaj, bi se vrnili še k citram, vas še navdušujejo ali pa morda tako kot sin Domen, kakšnemu roku, kam drugam zašli? Ne, citre so definitivno tisto, kar je to, kar bi se vedno znova odločila. Da bi preigravala tudi kakšno zvrst, kot je rok ali pa kaj drugega, pa z veseljem, ne, sploh. Bi to šlo tudi na citrah? Zdaj, ne vem, ne spomnim se zdaj le nekaj posebenega, kar bi drugač kot narodno zabavno ali pa evergreen. Mogoče klasiko, no, včasih tudi si kakšno zaigram ali pa kaj od Beatlov, ne, recimo Yesterday. Odvisno od razpoloženja. Torej, vzamete citre v roke, tudi če ste doma sami, odvisno od razpoloženja, malo takšno ali drugačno melodijo, pomirjajo tudi vas citre? Ja, me. Je pa tako, ne, da zdajle pred to koncertno turnejo, nocoj bo pa en lep večer, vsak dan vadim. Res, sem disciplinirana. Tudi imam eno, dve pesmi s Fanti iz Praprotna in je treba kar naštudirati, ne. To so le veliki nastopi, ker ne mora človek priti nepripravljen. Drugač pa, če sem včasih kaj jezna, ne, tudi rečem, grem študirati kaj novega, ne, da pa čist pozabim, ne, na tisto jezo ali pa slabo voljo. Tu se lahko tudi kakšen žulj dobi. Ja, seveda, seveda se lahko. Morajo biti utrjeni prsti za koncertno turnejo. Ste mogli kar utrditi prste. No, se jaz več ali manj stalno vadim. No, včasih bi mogla tudi več. Citre kličejo nenehno, pa jaz včasih slabo slišim. Ampak vse, kar so prsti enkrat utrjeni, potem pa ni problema. Potem se pa naredi taka bolj debelejša plast in ni problema. Not ne potrebujete več, so melodije v glavi? Ne, ne, veliki gram tudi po notah. Sploh kakšne nove stvari se mi zdi, da se jih vedno težje zapomnim. Se kar splača potruditi, ko si mlajši, pa se takrat čim več na pamet naučiti. Zdaj pa tudi tako, ne, če velikrat v javnosti nekaj naprej igraš, potem je zmer malo strahu, malo treme, ne. In takrat vam je zmer kakšen plonk listek, ki je v bližini, ne? Je prav, da pride. No, omenili ste koncertna turneja, nocoj bo pa en lep večer. Ste jo verjetno že začeli. Sedaj konc tedna, kot že rečeno, v Novem mestu in v Brežicah. V Čatežu, ja. V Čatežu, pri Brežicah, no. Potem pa verjetno še v drugih slovenskih krajih. Ja, začela sem v domačem kraju, seveda, pred enim mesecem. No, zdaj, kot ste omenili, v soboto 27. smo v dvorani Marov, potem dan kasneje 28. v Čatežu. Potem gremo pa naprej še v Celje, Vinsko goro, Jesenice, kar nekaj bo še teh, pa pol po novem letu Bled. Tja do pomladi, ne? Tja do pomladi, ja. Ta zimski čas, ne? Ja. Mislim, da pa Medvode imamo tudi, no, kar ene 15 koncertov bodo s pomladi. Če bo šlo vse po sreči, ne, zdaj. Pa boste še kakšnega dodali. Ja. Če dovolite, bi naše gledalce še enkrat povabila na ta koncert, pa bi povedala, da bodo nastopili Fantje s Praprotna, Daniel Popovič, potem bo z nami Mama Manka, ansambel Nemir,
ansambel Roka Žlindre, Mladi Dolenci, v Čatežu pa tudi skupina Gadi. Tako da mislim, da sem kar zanimive goste izbrala, mlade, lušne, no, fantje spraprotna so pa tako ali tako legende. In seveda, da boste na odru tudi vi in boste tudi vi igrali in da bo z vami sin Domen in hči Ana, tudi tega ne smemo pozabiti ja, povedati. Tako. Tanja Zajc-Zupan, prijetno je bilo klepetati z vami, še bolj prijetno poslušati citre v vaših rokah, resnično je to inštrument, ki mene navdušuje, čeprav ne znam iz njega izvabiti nobenega zvoka, bi pa lahko citre poslušala dolgo, dolgo. Jaz vam čestitam ob vaši 20-letnici, ob vašem jubileju in vam želim, da še dolgo, dolgo uživate z igranjem na citre in pa seveda uspešen koncert, nocoj pa bo en lep večer. Sem prepričana, da bo tako. Hvala lepa za prijaznost in lepe želje. Tudi gledalcem želim vse najlepše. Hvala lepa in še v mojem imenu hvala za pozornost, drage gledalke, dragi gledalci. Prepričana sem, da je bila nocojšnja oddaja resnično en delček lepega večera, ki vam ga želim. Pa morda konec tedna na koncert, da se malo umirimo, pomirimo in da bo svet lepši.